Najviše priznanje Murkovo nagrado za življenjsko delo v stroki je prijela Ivanka Počkar iz Posavskega muzeja Brežice, kjer je zaposlena že 36 let. Posebno od stanovske organizacije dobiti tako priznanje pravzaprav zelo veliko. Včasih se sicer sprašujem, ali je etnologija dala več meni ali jaz njej. Ne? Podelili pa so tudi Murkovo listino za amatersko ali ljubiteljsko delo, ki ni strogo povezano z znanstveno-strokovnim delom in Murkovo priznanje za najboljše, kar je v stroki nastalo v preteklem letu. Prejemnik listine je etnolog in novinar Milan Vogel. Za Murkovo priznanje za preteklo leto jo bo dobila magistra Polona Sketel za razstavo Vrata v Slovenskem etnografskem muzeju. Absolutno je tudi popularizacija stroke, seveda. In boljšega oziroma zelo kvalitetnega dela stroke, zato se nam zdi tako pomembno, da je to res ena slavnostna prireditev, ki doseže širši krog ljudi. Letošnja podelitev je potekala ob zaključku posveta 13. vzporednice med slovensko in hrvaško etnologijo, ki se v zadnjih nekaj dneh prav tako odvija v Dolenjskih Toplicah.